Živijo. Tokrat to Tesla Cybertruck. To je za moje pojme avto, ki postavlja določene stvari praktično na novo. Žal ga ne vozim, kot vidite. V Evropi sicer že je, ampak je bolj v marketinške namene. Vprašanje je to, če ga kdaj bomo vozili, zato ker ga morajo homologirati in avto ni ravno narejen po evropskih standardih za varnost pešcev in tako naprej. Ampak to je pač druga zgodba. Bolj pomembno je to, ne, da je tukaj kup tehnoloških inovacij. Če začnemo s tem, da niso šli sploh barvati površin na avtu, ne. Potem so tukaj ulitki, ki jih sicer poznamo že Teste 3 pa v Y-u. In rekel bi, nekje najpomembnejša je driver wire, oziroma pa to, da je volan ločen od koles. In v bistvu elektronika zavija levo desno. Zakaj je to fajn? Zaradi tega, ker pač ne rabeš več volana obračati za cel krog, ne. Ampak se pač elektronika prilagodi hitrosti in pač obrne to, kot treba. Skratka, v tem avtu je cel kup enih inovacij. In zdaj, če bo uspel jim spraviti to v neko resno proizvodnjo, ker zaenkrat imajo še vedno male težave, poleg ta nesrečen odpoklic, ki ga imajo, po mojem, da bi celo ta avto znal biti dosti uspešen pri prodaji. No. Tako da, ja, tukaj je pač še en vidik, ki ga ne smemo pozabiti, ne, in to je marketinški. Vsi govorimo o njemu. In zato Elonu ni bilo treba vršniti dolarja. No. In ta dna raj porabil za to, da je pač nekaj naredil v tem avto dodatno. Skratka, z tega vidika je Cybertruck definitivno en od pomembnejših avtov v zgodovini. Kako bo pa naprej, bomo pa videli. Do naslednjič.